V letu 2025 bo kot 28. vinska kraljica Slovenije vse tri slovenske vinorodne dežele, slovenska vina, vinogradništvo, turizem in kulturno dediščino na številnih dogodkih doma in v tujini predstavljala Nina Polanec, ki prihaja na slovenski vinski prestol iz Slovenskih Goric. Bodočo vinsko kraljico Slovenije je v novembru 2024 izbrala komisija, ki jo Pomurski sejem, nosilec projekta, oblikuje s pomočjo predstavnikov, pokroviteljev in stroke. Predsednik uprave Pomurskega sejma Janez Erjavec je v svojem nagovoru gostom dejal, da je vino v Sloveniji del našega vsakdana, kulture in zgodovine in je pomemben simbol gostoljubja, sreče, zdravja ter prijateljstva in da k temu veliko prispevajo tudi vinske kraljice Slovenije, ki izstopajo po znanju, še posebej po predanosti in svojem poslanstvu. Za Pomurski sejem je recimo vinska kraljica eden izmed številnih projektov, ki jih vodimo na temo vino. Lahko bi rekli, da je to krona vseh projektov, ki so povezani z vinom. Namreč vino nastopa na kmetijskem sejmu, ker imamo promocijo tako vinogradnikov kot vinarjev. Potem imamo seveda največje ocenjevanje v Sloveniji, to je ocenjevanje pod nazivom Vino Slovenija. In pa vinska kraljica, ki je pač nekako tista promotorka celotne zgodbe, ki je povezana z vinom. Kot je povedal Erjavec, igra vinska kraljica pomembno vlogo pri promociji vinarstva in kmetijstva. Pravzaprav nastopa na vseh pomembnih prireditvah, tako doma kot tudi v tujini. In tam seveda jo opazijo tako tisti, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, kot seveda tudi tisti, ki so samo vinoljubci. In doprinos tega je težko izračunati, ne? Prav gotovo pa je izredno velik. To dokazujejo tudi vsakoletni pokrovitelji, ki vedno poskušajo podpreti te njene aktivnosti in seveda kot pokrovitelji pomagajo, da ta projekt živi. O tem, kateri izzivi čakajo vinsko kraljico, je Erjavec povedal. Izzivov je veliko, ne? Seveda živimo prvič v globalnem prostoru, kjer je konkurenca izredno velika in kjer zmagujejo tisti, ki so najboljši. In seveda vinska kraljica ima vse osnove za to, da promovira najboljša vina, seveda pa ne zmagajo vedno najboljši, treba je imeti zgodbe in vinske kraljice so prav gotovo tiste, ki lahko prodajo tudi zgodbe. Državni sekretar na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano Republike Slovenije se je zahvalil vsem, ki skrbijo za pridelavo grozdja in vina, saj so ti nepogrešljiv del slovenskega kmetijstva in turistične ponudbe. Obenem se je zahvalil tudi Pomurskemu sejmu, ki si prizadeva za promocijo kmetijstva, vinogradništva in kakovosti slovenskih vin z ocenjevanjem Vino Slovenija in sejmom Agra v Gornji Radgoni. Kako je ta dogodek pomemben za državo Slovenijo, državni sekretar odgovarja. Za državo Slovenijo je to zelo velik pomemben dogodek, ker s tem se promovira ne samo država, tudi slovenska vina in vinogradniki, ki smo v bistvu v svetu zelo priznani in imamo zelo kvalitetna vina in nas cenijo po celi svetu, nas cenijo naša vina, tudi sam izvoz v Azijo in vse posod, cenijo res to, kar pridelujemo in na kakšnih malih kosih pridelujemo tako dobra vina, kot so pri nas. Kot je povedal državni sekretar Kosi, se vinarski turizem združuje s kulinariko. Samo krajino in seveda vinarski turizem prispeva k razvoju same krajine, kot sem že rekel, kulinariki in združuje pač poznavalce vin in tiste, ki bi radi doživeli nekaj novega. Nina Polanec je presegla svojemu poslanstvu in obljubila, da bo kot 28. vinska kraljica Slovenije s ponosom predstavljala našo bogato deželo, ki je obarvana s kulturno in naravno dediščino. Kako se počuti kot novo okronana vinska kraljica Slovenije, nam je zaupala v nadaljevanju. Danes predvsem veselje, tudi odgovornost, spoštovanje do vseh mojih predhodnic in pa seveda glavnega organizatorja, ki omogoča ta projekt. Zelo sem vesela za to priložnost in tudi obljubim, da jo bom izpolnjevala, kar se da vestno.
Polanec si bo najbolj prizadevala za sodelovanje z vinogradniki. Ker sem mnenja, da je tega še vseeno premalo in tudi ker mislim, da lahko ogromno skupaj postorimo, kot sem že omenila v nagovoru, tudi na področju turizma. Tukaj smo lahko res odlični. O izzivih, ki jo čakajo v prihodnje, je Polanec povedala. Bom rekla, da izziv bo kar sploh vsi ti dogodki, ki so pred mano, ampak nikoli mi ne bo žal ne časa in ne moči, kot sem rekla tudi v prisegi. O tem, kako je vinski turizem pomemben za državo Slovenijo, Polanec odgovarja. Za Slovenijo je zelo pomemben, že iz tega vidika zaradi naše tradicije, ki je zelo dolga. Imamo najstarejšo trto na svetu, kar mislim, da bi morali tudi izkoristiti. Lahko je seveda v veliko pomoč tako gospodarstvu, tako vsem vinogradnikom, ki se s tem ukvarjajo, se trudijo. Tako da ja, mislim, da je v tem prihodnost. Izbor vina 28. vinske kraljice Slovenije 2025 je Sauvignon, suho vrhunsko vino z zaščitenim geografskim poreklom Štajerska Slovenija, letnik 2023, ki je na ocenjevanju Vino Slovenija Gornja Radgona v letu 2024 prejelo zlato medaljo. Erjavec se je Sanji Ferjančič, 27. vinski kraljici Slovenije, zahvalil za odlično izpeljan mandat, bodoči kraljici pa zaželel, da v letu 2025, ki so ga Združeni narodi razglasili za leto miru in sodelovanja, nosi ključ prijateljstva, sodelovanja in vinske kulture na vseh svojih poteh in srečanjih ter zaključil z mislijo, da ji bo pomurski sejem vedno stal ob strani kot ambasador slovenskega vinarstva in kmetijstva v celoti. Okronani 28. vinski kraljici Slovenije so na koncu čestitali visoki gostje in pokrovitelji ter ji zaželeli uspešno uresničitev njenega poslanstva. Alojz Cedula, sekretar Društva vinskih svetovalcev Sommelier Slovenije, pa je kraljici podelil častno diplomo. Za glasbeno spremljavo je poskrbel godalni kvartet bratov Fegoš, za izbrano kulinariko je poskrbelo osebje Zdravilišča Radenci, Sava Turizem, prireditev pa je povezoval novinar Stane Kocutar.